Žensko pokalno tekmovanje je že tretje leto zapored ponudilo nespremenjeno razmerje moči. V finalu sta si ponovno stali nasproti prekmurska in šaleška ekipa, ki sta ponovno tudi daleč pred ostalo konkurenco v ligaškem tekmovanju. Prekmurke pod taktirko Bojana Jančarja so strelsko prepričljivejše v prvenstvu, ki sicer še ni odločeno. Na finalni pokalni tekmi pa so bile v vlogi favoriti tudi ob dejstvu, da so Velenjčanke, ki jih vodi Dušan Ušnik, prišle na obalo brez nekaterih poškodovanih igralk. Po pričakovano previdnem začetku so se kmalu začeli kazati obrisi razmerja moči oziroma končnega razpleta. V obeh ekipah so pomembno vlogo igrale reprezentantke in prva je bila v ospredju Tanja Vrabel, ki je tudi kapetanka Teleinga Pomurja iz Beltincev. Vodilni zadetek je padel v 28. minuti. Kmalu zatem je bila v obetavni akciji Mateja Zvera je bila uspešnejša velenjska vratarka Tena Horvat. Slednja pa je bila ponovno nemočna v 33. minuti, ko je po uporabni podaji premagala Tjaša Tibalt. Beltinške nogometašice so z 2-0 odločno stopile na pot proti Novi Lovoriki. V prvem delu je za Velenjčanke poskusila Barbara Nač in priigrala udarec iz kota, ki pa ni spremenil razpleta prvega polčasa. V drugem delu še naprej premoč Prekmurki neuspešni poskusi Velenjčank, da bi žogo spravile bliže kazenskemu prostoru Sare Nemet. Zadetek za 3-0, ki bi dokončno zaprl finale, je v dveh poskusih iskala Tjaša Tibalt, ki je bila v uvodnih minutah drugega polčasa med najbolj aktivnimi. V strelu z razdalje je poskusila tudi iz neposredne bližine, a je bila obakrat premalo natančna. Kar ni uspelo Tjaši, je v 66. minuti Špeli Rozmarič in zadetek za 3-0 je bil še ena potrditev tega, kar je obetal že prvi polčas. Finale je bil odločen. V sodniškem dodatku, ko se je že začelo zadnje odštevanje do slavja na atletskem stadionu Bonifike in tudi na dobro zasedenih tribunah, se je še drugič med strelke vpisala Tjaša Tibalt. Častni zadetek pa so na to vendarle zaslužile tudi Velenjčanke. Za končnih 4-1 je zadela Mojra Murič. Ekipa Teleinga Pomurja iz Beltincev je tretjič zapored dvignila Lovoriko za pokalno zmago. Jaz mislim, da smo krenili v tekmo veliko bolj odločno. Praktično nismo pustili nasprotnicam, da bi v prvih pol ure zadele, tako kot se nam je zdaj to dogajalo na nekaterih zadnjih tekmah. In ko smo zadele prvič, se je nekako odprlo in mislim, da smo kontrolirali celo tekmo do konca v svojih nogah. Ja, moramo priznati, bile so dosti močne za nas. Nismo igrali tisto svojo igro, ko bi je lahko. Zdaj na koncu zadnje 10 minut smo imeli še priložnosti za 3 gole vsaj. Če bi začeli s tako igro, bi bila čisto drugačna slika. Poznale so se ful naše poškodbe. Tudi če malo žalostno to reči, ampak je res. Pomagali smo se s klopi, ampak dobro, zdržali smo do konca. Poraz vseeno grenki. Jaz mislim, da je odločila vseeno kvaliteta na naši strani. Če ste gledali tekmo, tudi se snemalo, bili smo cel čas boljši, tako v prvem polčasu kot v drugem polčasu, 4-krat smo zadeli. Igrali smo napadalno, bili smo večinoma pri njihovim golom. One so zadele praktično, ko smo že mi igrali, mislim 5 igralk spočili, dali mlajšim igralkam šanse. Tako da sicer danes ni bila ne vem kako všečna igra, ampak mi smo rekli, danes ne moremo igrati na lepoto, danes se igra za Lovorike in to smo tudi ustvarili. Teleinga Pomurja ima sedaj 4 pokalne lovorike, 4-krat so bile Prekmurke tudi državne prvakinje. Za Novo Lovoriko se bodo v zaključku prvenstva pomirile prav z Velenjčankami. Ja, res je, še 3 krogi ostanejo do konca, tudi z Rudarom še imamo eno tekmo, ne bo lahko in za vse 3 tekme se bomo mogli maksimalno potruditi. Prvenstvo, tam se še pa ne damo, zadnja tekma bo odločala. Rudar Škale ima 2 pokalni zmagi, največ 5 novomeška Krka, po enkrat so bile zmagovalke še Jevnica, Domžale in Jarše.